the pines and posters falling down. Živjo, jaz sem Klemen Orankar, učim informatiko in poslovno informatiko na gimnaziji Esic. Z mano so se srečevali 4 leta, če se boste seveda opisali sem, kar vam toplo priporočam, saj na naši šoli, ki je informacijsko najbolj opremljena v Sloveniji, veliko delamo z računalniki, naučili se boste stvari, ki boste v življenju veliko uporabljali in pa potrebovali tudi v službi, zato se je opišite. When I woke up the second day, all the noises have disappeared. Če bi se še enkrat opisala na ekonomsko gimnazijo, to sigurno ne bi bila dilema. Zaradi tega, ker imamo zelo dobre profesorje, veliko se da z njimi izmeniti, veliko bolj razumevajoče so, kot pa na kakšnih drugih gimnazijah. Program je tak, da se ga da speljati, če se učiš, pač lahko dosežeš vse. Na naši šoli mi je najbolj všeč, da so vsi testi napovedani in pa tudi spraševanje je napovedano. To pa mi omogoča zelo dobre ocene.